Porsche Interauto predstavlja popolnoma novega Škoda Superb. Posodobljeni Superb je daljši, kar omogoča več prostora za potnike in prtljago. Navdušuje z elegantnim dizajnom, čistimi linijami ter prenovljenimi elementi, kot so rešetke in novi matrični LED žarometi. Zmogljivostjo prtljažnika 690 litrov in povečano višino je Superb dobro opremljen za dolge vožnje. Z luksuzno usnjeno notranjostjo, 13-palčnim zaslonom, prezračevanimi sedeži Ergo, ki imajo masažne funkcije, 14-zvočnim audio sistemom Canton, pametnimi merilniki, izbirnik prestav na volanskem drogu, brežično polnjenje telefona ter glasovni pomočnik Laura, podprt z AI tehnologijo, ki poskrbi, da je vsaka vožnja luksuzno doživetje. Izbirate lahko med bencinskimi, dizelskimi, blagimi in priključnimi hibridi z močjo od 150 do 265 konjev, povezane z Direct Shift menjalnikom. Priključni hibrid omogoča več kot 100 km električnega dosega. Spoznajte ga na porscheinterauto.net.